Jaz lahko svoje občutke povem samo tako. Jaz se počutim, kot da, da sem prvič nastopila na festivalu in prvič pela in prvič zmagala v življenju. Počutim se fantastično in hvala lepa. Jaz bi se rada zahvalila avtorjema in predvsem pobudniku tega popotovanja najnega, našega, in sicer Alešu Klinarju, ki je avtor glasbe, in potem tudi Leonu Oblaku, ki je prav tukaj z nami, tako da tudi njemu lahko zaprosim. Bilo je tako, da je Aleš napisal pesem in jaz sem jim rekla, da bi jo rada pela v družbi nekoga sončnega in odgovor je bil kot na dlani, da pokličem svojo enojačno dvojčico in tako je sprejela povabilo in nekaj ur zatem je nastalo že besedilo, drži. Ja. Leon je bil navdahnjen, on je tudi veliko tekstov napisal za Aniko, tudi tokrat in tokrat tudi prvič zame, tako da hvala Leon za to lepo besedilo. Kara sva se pogovarjale o zgodbi, kakšno želiva za skladbo. In ta zgodba je bila na tanko dobesedno takšna, kot jo je Leon napisal, ampak je ena zgodba tukaj vmes. Jaz bi mogla Leona poklicati, se spomneš? Jaz bi mogla Leona poklicati in zapovedati to zgodbo, kaj sva se mi zmenile, kaj čutiva ob tej skladbi in o čem more peti. Ampak je med tem Aleš Klinar njemu že poslal skladbo, in ko sem se jaz lotila vzeti telefon, da klicala, jaz pogledam, dobim message, torej mail dobim in berem tekst od Leona, dobesedno takšen, kot so se pred pol ure zmenili s Tinkaro, da ga bom klicala in bom povedala, kaj čuti. To bi rada povedala, da Alešu hvala, ki nam jo čuti v srce in hvala, da si dopolnil s takim besedilom, katerega ne samo, da se nama ježi koža, pardon, bom prekinila. Mi, da s Tinkaro vsakeč, ko sva pele, to zdi že lahko veva, ne? Da sva skori imeli skozi kojo pol in na jok nama je šlo. Ampak to na tak jok, na tak jok sreče in praviva, da je ta najna skladba zdravilna skladba in mantra za dobro voljo. In upam, da bo tudi do vas prišla tako. Ja, zdaj ti bomo dali mikrofon. Zdaj se če ne, jem tukaj le. Hvala, Anika. Evo, bo tale boljši. Jaz sem rada glasna. ja, mislim, jaz sem še vedno brez besed. Res, na ta festival sem prišla po eno novo izkušnjo. Želela sem se predstaviti širši publiki. Res je ena čutna balada, katero je napisal Alex Bolasko. In bi se mu rada res, res zahvalila, ker mi je... Bravo, Alex! To nalogo, da pojem ta komad, ker je res bil zahtevan in jaz sem res ena tri mesece nosila težko breme, Alex. Predvsem vokalno in kaj sem pa nas lahko povedala? Ne vem. Da si srečna. Ja, res sem srečna. Joj. Ne, totalno brez besed, skratka. Rada bi se zahvalila še enkrat Alexu in Art Music Records, ker so verjeli vame, ker so me v prvem sploh prijavili na ta festival. In zmagati na Primorskem festivalu kot Primorka, kakor sem že rekla na predstavitvenem koncertu zadnje Primorske borbene linije, je nekaj res neverjetnega. No? Tako da, ja, počaščena sem, no, da so prepoznali potencijalno v skladbi. Še prej bi mi da vprašali, kje si delaj spet za barko zdaj. Ne, sem to vprašujem, ker bi rada še to poletje bozla, ne? Kje ti predam nagrado? Ja, mogoče eno vprašanje. Glede na to, da se je zgodba tako lepo začela, bo dobila tudi nadaljevanje ta zgodba? Seveda, ampak ne moreva še vsega razkriti. Imava velike načrte s to skladbo. Zdaj, kaj bo? Ne veva, ampak tako kot, ne smeva tega razkriti. Skratka, nekaj pripravljeno je. Nekaj pripravljamo prav s to skladbo, kmalo razkrijeva. Dobro, srečno, uspešno. Hvala.